potekale volitve in so izvolili drugega in moja odsotnost. Školča, če se ne motim. Ja. Sem pa bojo vsem dobil 9 glasov. Bova zdaj le še en preskok opravlja. Torej, zanimivo je tole. Mislim, da marsikdo slovensko politiko vidi v lepši luči, oziroma jugoslovansko, ampak ti si rekel, da je bilo to zelo usklajeno narejeno, pravzaprav. Ne? Ali si čutil znotraj slovenske politike kakšno dilemo, kakšno razpoko, ali so te po domače pojene odkartali? Ne samo odkartali, sej. Nas ni aretirala jugoslovanska armada, nas je aretirala slovenska udba po nalogu politike. Zdaj je bila sveda usklajena z Beogradom. Zdaj, ko se razpravlja te ustavne obtožbe zoper Danila Tirka, se je našlo v arhivih še kar nekaj dokumentacije. Vmes je šla tudi knjiga od Rajfa Dizdareviča, ki je bil takrat predsednik predsedstva SFRJ, ki zelo natančno po dnevih in tudi dokumentirano opisuje, ne, kako se je obnašala takrat na slovenska politika, kako so že dva tedna pred našimi aretacijami napovedali, da bo prišlo do tega. Ne. Da se tudi pogovarjali o konkretnem primeru, se pravi, do mene osebno. V Beogradu, ne. Zdaj, ko so se aretacije zgodile, so pa vsi rekli, da nisem čudil. To šlo po pravni poti. Daj vam zdaj še en preskok narediti, ker si ravno te besede izrekel. 16. maja, ko nam je jugoslovanska armada čestitala z odvzemom orožja prav na dan izvolitve vlade, so spet rekli, da ne vedo nič. In imamo ti zdaj tukaj tudi nekaj novega, oziroma vemo zdaj kaj več v podrobnosti, kako je bilo s tem odzemanjem orožja, kdo je vedel, kdo ni vedel. Ja, vemo zelo natančno, ker smo takrat, pač ko smo prevzeli vlado, to tudi natančno preiskali. Zdaj sicer sem bral pred časom izjave, če za slovenska teritorijalna obramba sploh ni bila razorožena. To se mi je zdelo res tako malo. Nisem govarjal na to. Sveda je bila razorožena. Ne? In takratna, dotakratna, ne, slovenska oblast je zato natančno vedla. Tomaš Ertl, ki je zdaj dobil državno odlikovanje, je bil na čelu organizacije, ki je vse vedla. Ne? Se je sam velikrat pohvalil, da ni bilo stvari, za kjero ne bi vedli. To so pa sploh vedli. Sej. In to je bilo tudi usklajeno, ne? To je bilo tudi usklajeno. No. In tebi ni takrat nihče ni čekal. Se tudi tebi ni. Ti si dobil mandat pred mano, ne? Tudi tebi ni nič povedal. France Bučar je bil predsednik skupščine, ne? Že nekaj časa, ker skupščina je bila konstituirana vse en teden prej, pa mu tudi ni nihče povedal. Ne? In če se spomniš iz ga sestanka, ne? Ko smo ga ne takoj po zaprisegi, je tudi Milan Kučan trdil, da ni nič vedel, ne? Tisti isti dan. Potem smo pa, ko sem jaz prevzel sekretarijat, ne, oziroma ministrstvo, naročil vsem občinskim štabom teritorijalne obrambe, ne, napišejo poročila, kako se je ta razdražitev pred njih dogajala in koga so obveščali o teh stvarih, kaj so dobili ukaze in tako naprej. Ne, in iz teh poročil izhaja, da pač, ne, ni res, da nihče ni vedel. Ne. Zanimivo je, je poročilo, mislim, da občinskega štaba teritorijalne obrambe Jesenice. Jesenice ali Redovice, mislim, da je Jesenice. Ne. Kjer pravijo, ko smo dobili ukaz, ne, smo takoj obvestili tovariša Dolanca. Čeprav Dolanca gleda nimajo nobene funkcije, bil upokojenc. Ima pa tam nekje vikend, oziroma tam nekje vikend. Še in taj pa takoj obvestil tovariša Kučana. Tako da, tudi če prej niso vedli takrat, ko so prvi ukazi prišli. Ne. Ker ukazi pa, pa so se pač ni nič ukrepalo. Ukazi so prišli en dan prej, ne? Odvisno, za katero raven. Dva dni prej so bili izdani. Jaz sem že pozabil, da so pobirali tudi orožje po upravnih strukturah.
Ja, pobirali so vse, kar se je dalo, ne? Vendar pa smo to preprečili. To pa so pobrali samo dejansko, samo orožje upravnih organov, ki ga je bilo malo, mora je bilo to 5% vsega. Svoje oborožitve, ki je imela takrat Slovenija. To so bile predvsem enote za zveze. So bile pristojnosti upravnih organov. To so pobrali 5 občinah. Pa tudi če bi vse, ne, ali pa če ne bi nič, to ni bistvena razlika, ker je bilo zelo malo tega. Bom pa vse eno malo bolj novinarsko vprašanje zdaj postavil. Kaj je te v tistem času najbolj zaskrbel v času priprav na obrambo oziroma na osamosvojitev? Kaj štrli iz te zgodbe? Ja. Če bi bil čas, ko sem bil zelo zaskrbljen, pa mislim, da ti tudi, pa še kdo, ki je te dvorani. To je bilo po pekarskih dogodkih. 23. maja 1991, to je 5 mesecev v plebiscitu praktično in tik pred vojno, ko je bilo jasno, da bo šlo za res, je jugoslovanska armada v Mariboru ugrozila naš center za usposabljanje tistih prvih nabornikov in potem so ugrabili tudi poveljnika vzhodnoštajarske pokrajine, ki se je slučajno pisal Milošević. Takrat je prišlo do prve zaostritve, ko je prišlo do te ugrabitve, so mi vse vojašnicam v Sloveniji odklopili vodo, elektriko, izveli smo nekatere blokade. Na strani Beograda je to povzročil, bom rekel, kar paniko, ne spomnim se pogovorov z generali, ki so nas klicali, češ, da se bo vse meso pokvarilo v skrinjah v vojašnicah. To me je nekoli še klica. Zkratka, človek se ne more misliti, ne, kaj jih je skrbelo. Takrat, ne, to veliko pove oni boju, ne, takratne vojske. Am zadeva bila učinkovita, ne. Mi smo stvari izenačili, no oni so potem morali spustiti, ne. Je poveljnika vzhodnoštajarske pokrajine. Smo prej hoteli soditi, zaradi, ne vem, koliko, ne, kao kaznjivih dejanj. Skratka, stvar se na te ravni dobro išlo, ni pa se tako dobro išlo navznoter. Ne. Takrat, če se spomniš, je veliko ljudi v slovenski politiki na mesto Jelana skrivilo, ne, za ostritev, češ, kaj nam je bilo tega treba, s temi naborniki ste samo provocirali JLA. Predsednik LDS-a takratni Jože Školč je napisal ostro pismo, katerem zahteva, da razpustimo te učne centre. Član predsedstva Ciril Zlobec je takrat za nas prvič uporabil besedo jastrebin. Skratka, šlo je za veliko zaostritev znotraj, ki navzven, ne da se ni toliko videla, ker se je videla, ampak je potem vojna to prekrila in se je pozabilo. Ne. Če pa preberete nekatere komentarje ali pa poročila v slovenskem časopisju od 23. maja, ne, tam nekje do 10. junija, boste pa sami presenečen, kaj se je takrat dogajalo. Torej, ni nobene enotnosti, kako bomo se skupaj branili in tako naprej. Bilo je en kup obtoževanja v tem smislu, kako pehamo narod nesrečo. Ne. Demosova vlada in še posebej. Jaz sem bal čas na tapeti zaradi teh pekarskih dogodkov. V bistvu tudi poskusi, da se vlada takrat vrže, ne, oziroma zamena. Takrat je prišel v Ljubljano predsednik Zveznega izvršnega sveta Marković, ki se je poleg z vlado sestel tudi z opozicijo. Ne. Njegov sekretar za informiranje je po razpadu Jugoslavije napisal spomine, ne, in tam opisuje ta sestanek z takratno našo opozicijo s Ribičičem, Školčem, Žakljem in še nekaterimi.